Saj ne vem, ali naj se mi zdi ime najmanjšega škodinega križanca domiselno ali samo dolgočasno. Tole je že njihov tretji model, ki se začne na K in konča na Q. To je isto, kot da bi imel 3 hčerke. Ena bi bila Alenka, pa Anita, pa Andreja, no na poti bi imel pa še Ajdo, pa Anjo, pa... Saj ste dojeli. Matej je na mednarodni premieri rekel, da se mu zdi oblika zanimiva in verjetno bi se meni tudi, če bi bila barva bolj zanimiva. Tako pa ta črnina kar vse skupaj nekako ubije in marsikatera linija sploh ne pride do izraza. Ok, nosek mi je vseeno všeč s tistimi lučmi, pa všeč mi je tudi ta velik napis Škoda. No, na to idejo s tem velikim napisom na zadku je sicer prišla ena druga znamka, pa jo vsi veselo kopirajo. Če kaj, potem na prvi pogled notranjost ni dolgočasna, predvsem zaradi teh dveh sedežev, ki v bistvu delujeta kot kakšna sedeža dirkalnika in sta v bistvu tudi zelo dobra. Edino vzglavnikov si ne boste mogli nastavljati, ker je pač vse skupaj. Ker vem, da je pri bolje založenih kamikih tule spredaj lahko velik digitalni zaslon, bom rekel, da je tole že malce zastarelo. Realno gledano pa je še vedno čisto ok in tudi lepo pregledno. Nasploh tople vode glede notranjosti ne gre odkrivati, vse skupaj je precej premišljeno, z izjemo teh stikal tule spodaj za nastavljene temperature, ki so vseeno malce omejena, določene funkcije so na voljo potem samo na tem zaslonu, tule zgoraj. Evo. No, in v bistvu je dobro izdelano vse skupaj, tudi materiali so večinoma kar fajn. Tukaj ima trdo. Glede na to, da je avto dolg samo malce več kot 4,2 metra in je tukaj zadaj še precej prostoren prtljažnik, je pohvalno tudi dejstvo, da je tule zadaj veliko prostora. Ok, jaz mogoče nisem najboljše reference za to, ampak vam zagotavljam, da boste imeli dovolj prostora, tudi če ste normalno visoki. Je pa manj udobno tukaj zadaj, podvozje manj suvereno blaži, bo vaša zadnjica bolj uživala tamle spredaj. Ne samo zadnjica, ampak kar vi v celoti, pa takrat, ko se boste vozili naokoli. Ne ravno tako kot v Mazdi MX-5, jasno, je pa za križanca tole zelo prijeten avtomobil. Se pozna, da je izdelan na enaki platformi kot Scala, kar pomeni, da ni prevelik in preokoren, da bi bil tečen. Občutek na volanu je precej dober, avto se zdi lahkoten in lepo sledi ukazom, pa čeprav je 4 cm bolj oddaljen od tal kot Scala. Predvsem ne pretresa za vsako figo in to je najbolj pomembno. Sploh fajn pa se mi zdi zaradi tega motorja, tole je najmočnejši agregat v ponudbi. 1,5 litrski TSI ima 110 kW oziroma 150 konjičkov. Ni brutalno zmogljiv, je pa vedno pripravljen na akcijo in zelo prožen. Lepo in zvezno vleče, porabi pa zlahka pod 7 litrov bencina na 100 km. V bistvu samo dobrih 6, če ne boste ves čas na avtocesti. In tudi ta 7-stopenjski DSG mu paše, sta lepo uigran par, takšno kombinacijo z veseljem priporočim. Je pa v vsakem primeru pogon samo spredaj, tole nima niti najmanjših ambicij po kakršnekoli terenu. Samo vašim željam po višjem sedenju bo ugodila Alenka, Kamik. €24 ostane točno takšen, sam pogrešam samo še digitalne merilnike, pa vzvratno kamero zadaj in pa mogoče bi sam izbral malce bolj zanimivo barvo. Vse ostalo štima. In zraven seveda dobite še dežnik, strgalo za led, lučko in kup ostalih drobnarij, ki pogosto pridejo prav. Časti Škoda.